Dragi naši najmlajši bralci, najprej vam izrekam iskrene čestitke, saj ste med karanteno kljub korona krizi brali prav tako zavzeto kot prejšnja leta. Tako bomo letos podelili prav toliko nagrad kot lani. Veliko priznanje gre tudi vam, dragi starši, ki se zavedate, kako pomembno je branje za vaše otroke. Brez vaše spodbude tudi mi letos otrokom ne bi razdelili toliko priznanj in nagrad. Res, da smo obdobje branja za bralno značko nekoliko podaljšali, vendar ne smemo pozabiti, da so bile naše knjižnice zaprte kar 2 meseca. Zato je bila vaša vloga, spoštovani starši, pri bralnih navadah vaših otrok tokrat še posebej pomembna. Čeprav se morda komu zdi, da se brati pa človek nauči, to ne drži povsem. Zelo pomembno je dobro in tekoče brati. O tem je pisal tudi Miha Kovač v knjigi Berem, da se poberem, ki je pravkar izšla pri Mladinski knjigi. Konkretno tole je zapisal. Ljudem, ki slabo berejo, črkovanje zapolni vse tiste miselne kapacitete, ki bi jih lahko porabili za razumevanje prebranega. Tisti, ki veliko beremo, beremo avtomatično, brez črkovanja, s čimer sprostimo miselne kapacitete za razumevanje prebranega. Zato, več ko beremo, lažje razumemo tisto, kar preberemo. Dragi starši, to knjigo vam toplo priporočam v branje. Kaj pa so brali vaši otroci v zadnji bralni znački? To vam bo zdaj povedala naša knjižničarka iz enote Bistrica ob Sotli, Irena Črnilč. In morda še koga nagovorila, da poseže po tistih najbolj zanimivih, kajti za branje ni nikoli prepozno. Dragi mladi bralci, ste se kdaj znašli v zagati? Kaj pa vaši starši? Mislite, da bi se oni lahko kdaj znašli v zagati? Tak primer lahko najdete v knjigi Ati v zagati, po kateri je v zadnjem letu poseglo največ otrok iz 2. in 3. triade osnovne šole. Zelo veseli smo, da so naši mladi bralci radi prebirali tudi zakladnico ljudske dediščine zbrane v zbirki Izibelke. Tako kot odrasle, pa je tudi mlajše bralce očarala švedska proza. Stekleni otroci je švedski nekoliko srhljiv in malce kriminalen otroški roman. Namenjen je bralcem tik pred najstniškim letom, ki želijo biti čim bolj podobni odraslim in tudi brati knjige za odrasle. Bralce iz zadnjega 3-letja osnovne šole pa je najbolj prepričala slovenska avtorica Janja Vidmar z romanom Elvis Škorc, Genialni štor. Že naslov knjige pove, da gre za hudomušno, nadvse zabavno knjigo. Vse te in tudi druge knjige seznama za bralno značko so vam na voljo tudi v knjižnici Bistrica ob Sotli, ki se je letos poleti preselila v obnovljene prostore starega postrešja. Saj veste, kako je s postrešji. Tu vedno mrgoldi dobrih zgodb. Se vidimo. V bralno značko za šolarje se je v zadnjem letu vključilo 142 mladih bralcev. In zelo sem vesela, da k temu številu prispevajo tudi mladi, ki obiskujejo knjižnico v Kozjem in Lisičnem. Teh je bilo tokrat 11. Morda bo kdo samo zamahnil z roko. To je samo statistika. Toda, ali ste vedeli, da z državami v večini primerov je podobno kot z ljudmi? Tisti z razvitimi bralnimi navadami so inovativnejše, srečnejše in bogatejše od držav, kjer ljudje ne berejo. Podobne razlike so tudi med ljudmi, ki berejo in ljudmi, ki ne berejo. Zato bodite srečnejši, berite in si pri tem prislužite še nagrado in priznanje. Branje je ena najpomembnejših stvari, ki jih moraš obvladati, če želiš spotati vse, kar želiš. Z branjem se razvijajo tvoji možgani. Branje ti pomaga biti boljši v šoli, ti ponuja okno v svet. In najpomembnejše, zaradi branja ne boš postal le boljši učenec, ampak tudi boljši človek. Ali veš, da si srečnejši od 800 milijonov ljudi po vsem svetu, ki ne znajo brati? In tudi kako zelo srečen si lahko, da do knjig lahko dostopaš brezplačno v šolski oziroma v krajevni knjižnici. Medtem ko bralci iz Bistrice ob Sotli od poletja lahko obiskujejo svojo knjižnico v novih podstrešnih prostorih, so knjige, knjižničarke in bralci zaživeli v prenovljenih prostorih tudi v Podčetrtku. Upamo, da bo tudi zato v Podčetrtku še več bralcev, saj knjige ne bodo več zaudarjale po vlagi, temveč bodo dišale po znanju in sreči. Pridite in potešite radovednost. Dragi osnovnošolci, če še ni, vas bo v teh dneh domačih poštnih nabiralnikih pričakala nagrada, ki ste si jo prislužili z branjem za bralno značko v naši knjižnici. Bralci iz 1. in 2. triletja boste dobili zaščitno obrazno masko. Tisti iz zadnjega triletja
pa vstopnico za Aqualuno, ki jo boste lahko uporabljali prihodnje leto. Zdaj je pred vami kratek predah od branja. Po krompirjevih počitnicah pa vabljeni, da pridete po zloženko 6. sezone bralne značke v naši knjižnici in po vseh enotah. Tudi tokrat vas čaka zanimiv in pester izbor najnovejših knjižnih del domačih in tujih avtorjev. Seveda pa vam bomo tudi tokrat upoštevali 2 deli po vašem izboru. Veselimo se, da bomo zopet skupaj brali. Vi pa ne pozabite, sončni vzhod prebuja naravo, branje knjig razsvetljuje glavo.